Lep pozdrav, danes je 12. maj, dan mialgičnega encefalomielitisa oziroma sindroma kronične utrujenosti. Jaz sem Barbara Gros, sem predsednica Društva bolnikov Zebra. Nisem zdravnik, prezentacija je pripravljena po opazovanjih, izkušnjah in izobraževanjih našega društva, predvsem stališča bolnikov. Kdo smo pravzaprav Društvo bolnikov Zebra? Mi smo društvo, ki se primarno ukvarja s pomočjo obolelim, ki imajo mialgični encefalomielitis, se pravi, sindrom kronične utrujenosti. Ja. Ukvarjamo pa se seveda tudi z vezivno-tkivnimi genskimi ali pa vnetnimi boleznimi. Ukvarjamo se pa tudi z vsemi boleznimi, ki so diagnosticirane pod pojmom fibromialgija oziroma so dejanski vzrok za vašo kronično bolečino ali pa za kronično utrujenost. Naše društvo ne verjame, da so te naše bolečine in utrujenost brez nekega resnega fizičnega vzroka. Mi ne verjamemo v psihični vzrok bolezni oziroma v pretiran odziv živčnega sistema, verjamemo, da je vzrok fizičen, zato tudi sami iščemo, raziskujemo najnovejše raziskave in spoznanja, in tudi sami seveda iščemo rešitve, ker mi rešitve rabimo zdaj ali pa že včeraj, ne pa jutri, a ne. Seveda, tako kot sem rekla, nismo zdravniki, smo Društvo bolnikov in v prezentaciji bomo predstavili predvsem izkušnje našega društva, izkušnje iz prakse. Jaz sem zraven nalepila kar nekaj telih slajdov, a ne. Mi ne moremo vedno izbirati muzike, ki jo življenje igra za nas, lahko pa vedno izbiramo, kako bomo plesali nanjo, ne. Mislim, da to za nas velja. Zdaj, kaj pomeni sploh ta kratica MECFS, to me velikokrat sprašujete na grupi, a ne. ME je kratica za mialgični encefalomielitis. SKU je kratica za sindrom kronične utrujenosti, CFS pa je kratica za chronic fatigue syndrome, a ne, se pravi, to je pa isto ime v angleščini, a ne. Zdaj, seveda, so vsa tri imena pravilna, karkoli uporabljate, a ne, gre za isto bolezen. Nekateri pa v bistvu, ista bolezen pa je seveda tudi long covid, a ne. Zdaj, naše društvo sledi novim raziskavam zato, ker mi opažamo, da stari načini obravnave tako za MECFS kot za fibromialgijo in za soprisotne bolezni v praksi ne prinaša ozdravitve niti dolgoročnega ustavljanja bolezni, vsaj naši člani pri njih ta stare, bom rekla, stari načini zdravljenja ne delujemo. Mi celo ugotavljamo obratno, a ne, kot nam govorijo uradne hipoteze, in sicer, da je v praksi veliko primerih bolezen celo progresivna, se pravi, gre na slabše. Zdaj v ICD, a ne, 10 oziroma zdaj je tudi že 11, ampak mislim, da se še uporablja 10, to je mednarodni klasifikator bolezni, International Classification of Diseases, a ne. Obstajajo 3 različne bolezni, v katerih se najdejo naši člani, a ne, pa so vendarle vsi diagnosticirani kar preprosto pod fibromialgijo, ne, čeprav gre za 3 različne bolezni, ki so v mednarodnem klasifikatorju tudi kot predstavljene kot 3 različne bolezni in imajo 3 različne cifre. Se pravi, mialgični encefalomielitis, sindrom kronične utrujenosti oziroma postviralni sindrom izžetosti, ga tudi imenujejo, sploh v tem novem ICD-11, a ne. In sicer je v ICD-10 to pod G93.3, v ICD-11 pa pod 8E49. Fibromialgijo oziroma kronično razširjeno bolečino najdemo v ICD-10 pod M79.7, v novem
CD11 pa pod MG3001. Imamo pa seveda še tretjo bolezen, ki jo mnogi zamenjujejo za mialgični encefalomielitis, čeprav to sploh ni, a ne. To je pa izgorelost oziroma stanje vitalne izčrpanosti oziroma burnout, ki je pod Z73 oziroma QD85. Jaz sem o tem naredila en cel dolg video, 1 uro dolg o razlikovanju med temi tremi bolezni, zato se tu ne bi ponavljala, je pa ta video dostopen na našem YouTube kanalu Društva bolnikov Zebra pod naslovom 1000 obrazov fibromialgije. Tukaj še enkrat poudarjam, izgorelost ni isto kot ME/CFS, gre za dve zelo različni bolezni, ki se tudi različno zdravita. Zdaj, velik problem je, da niti zdravstvo ne loči dobro teh bolezni, ker izobraževanje zdravnikov na tem področju ni prav bogato, bom rekla celo zelo skopo, nekatera spoznanja o teh boleznih pa so novejša in še niso prišla v zdravniško prakso. Zdaj, mi se bomo zdajle tule v tej predstavitvi osredotočili bolj na mialgični encefalomielitis oziroma pravzaprav samo na njega. Mehanizem bolezni ni točno poznan, a ne. Zato krvnih testov ali pa drugih mehanskih testov, ki bi direktno potrjevali bolezen, sploh ni, a ne. Diagnostika naj bi potekala na način izločanja drugih bolezni ter na podlagi kliničnih znakov za obe bolezni. Mi pa v praksi opažamo, da imajo ljudje množico soprisotnih bolezni, nekateri imajo celo polno simptomov za neke, recimo vezivno-tkivne ali pa druge bolezni, pa so leta in leta kar nediagnosticirani, a ne. Nekatere od teh soprisotnih bolezni, tudi enostavno še niso dovolj raziskane ali pa so zelo podcenjene. Rečejo zdravniki, saj to ni nič, a ne. Čeprav to ni ravno tako. Nekatere bolezni pa tudi zelo težko diagnosticirajo, ker nimajo pravih kriterijev ali pa zelo slabo imajo prepoznavnost, a ne. In zato vi to bolezen lahko imate, lahko so vam rekli, da vam iz tega področja nič ni, pa vseeno tisto stvar imate. Tukaj na tem mestu bi opozorila, da tudi če vam naredijo po njihovo vse teste, to niso vsi testi in ni rečeno, da nečesa s tistega področja v končni fazi potem nimate, a ne. Mi smo zelo veliko tega že tudi našli, so rekli, nič vam ni kardiološkega, pa je bilo, ali pa nič vam ni revmatskega, pa je bilo, nič vam ni vezivno-tkivnega, pa je še kako bilo, a ne. Tako da tudi, če so vsi testi negativni, to ne pomeni, da vi nečesa s tistega področja nimate, a ne. Sploh ker ne pomislijo na neke bolj redke bolezni. In tudi, če imate nekatere bolezni pa vseeno diagnosticirane, a ne, recimo imate segrena, imate neke ortopedske težave, alergije, intolerance, to kar ne upoštevajo, da bi vam to lahko povzročalo neke težave, ker pravijo, da to pa res ni nič takega, a ne. Čeprav temu ni v praksi tako, ne, bolniki imajo številne težave. In nenazadnje tudi bolnike potem ne pošljejo na dovolj preiskav, a ne, ampak jih obratno po postavitvi diagnoze fibromialgija, a ne, kar spodbujajo k zaključku diagnostike. Zdaj to vam je, sprijaznite se, a ne, to je to, nič vam ne moremo pomagati, pretiran odziv živčnega sistema, tako uradno rečejo, a ne, čeprav naše društvo se s tem niti slučajno ne strinja. In potem greste k zdravniku in je takole kot na tej sliki, a ne, dobre novice, vaši izvidi so odlični, niste bolni, vi se pa počutite popolnoma izžeto in izmozgano, če rečemo tako malo po domače. Zdaj seveda smo mi opazovali ljudi, ker imamo veliko stika z veliko ljudmi in nas je to tudi zelo zanimalo. In smo po opaževanjih našega društva ima ta bolezen zelo neprimerno ime, saj tukaj ne gre za kronično utrujenost, navadno utrujenost, ampak gre za totalno izžetost organizma. Jaz sem danes prebrala en lep stavek, gre za totalen shutdown, ne, bi rekli Angleži, ko je uničeno, a ne. In ne mine niti po neprestanem počivanju, a ne, to traja, včasih so rekli 6 mesecev ali pa več.
ampak zdaj pa pravijo 3 mesece ali več po novi klasifikaciji, ne. Zato mi ne imenujemo tega sindrom kronične utrujenosti, ampak mialgični encefalomielitis, a ne, ker se nam zdi, da če bi kdo rekel sindrom kronične utrujenosti, da je to tako, kot če rečemo sindrom kronične pozabljivosti Alzheimerjevi bolezni, a ne, ko vemo, da to ni to. To je samo eden od simptomov. Zdaj, ena od zelo znanih stvari je, da nastane po prebolenem hudem virusu, kot recimo po Epstein-Barru, po citomegalo, po koksijeli, bartoneli, po koksakiju, po kakšni drugi hujši infekciji, po limski boreliozi ali pa po travmi, a ne, recimo, ne vem, imate prometno nesrečo. Lahko tudi po porodu, po hormonskem disbalansu ali pa če nič ne spite, ne, to tudi lahko izredno vpliva na to, da vaše telo krešira, ne, se sesuje. In potem tule ena takale spet en slajd, kjer piše, da najhuje pri kronični bolezni je, da lahko narediš vse prav. Zdravo ješ, zdravo piješ, se giblješ, si umirjen, dovolj spiš, pozitivno razmišljaš, imaš urejene družinske razmere, živiš sredi narave, pa si še vedno bolan. Pri naši bolezni standardni vzorci zdravega življenja sicer najbolj verjetno že pomagajo, da ne greste na slabše, ampak zagotovo pa po izkušnjah našega društva vam ne pomagajo ozdraveti, a ne. Kljub temu, da uradna medicina nas želi to prepričati, a ne, ampak po izkušnjah našega društva mnogo naših članov tako že živi, pa se stvar ne izboljša. Potem smo naprej še pri opazovanjih našega društva. Bolniki po tistem virusu, a ne, ko sem rekla, da se začne po nekem virusu, ne morejo nikakor okrevati, a ne, ali pa se jim zadeva ponavlja, kar naprej dobivajo neke infekcije ali pa so bolni pa rečejo, ja, imunski sistem se mi je, a ne, nekako sesul. Ali pa imajo leta in leta vročino 37 pa še majčkeno, a ne. Herpes virusne infekcije, pa ne samo simplex, tudi zoster, tudi se jim ponavlja recimo Epstein-Barr, citomegalo, pa imajo pa tudi zelo hude alergije in intolerance. To so dve različne stvari, a ne, intolerance pomeni manko encima za nekaj presnavljati. MCS, to je multipla kemična senzibilnost, se pravi, so občutljivi na razne kemikalije. MCAS, to je aktivacija mastocitov, podobno izgleda kot alergija ali pa intolerance. Nekateri imajo pa tudi hormonske motnje, ampak vsi imajo pa stalna nizkostopenjska vnetja, ki se nikjer pravzaprav prvorenk ne poznajo. To ne morete si kar kri dati pogledati, a ne, pa da bi vam ta vnetja našli, ampak oziroma zelo natančne preiskave bi morali dati skozi, a ne, da bi vam to našli. Zelo strogo usmerjene na nekaj, a ne, konkretnega, ampak to pa vse skupaj povzroča slabšo odpornost in ljudje so kar naprej, a ne, bolni. Ena od zelo velikih značilnosti je tudi spanec, a ne, ker spanec bolnikov je čisto vedno moten, a ne. Nekateri stalno spijo, pa se ne morejo naspati, nekateri ne morejo zaspati zvečer ali pa se zbudijo ponoči, pa ne morejo zaspati nazaj. Nekateri se stalno zbujajo, nekateri pa se tako zgodaj zbudijo, a ne, da v vsakem primeru imajo moten spanec, a ne, ali pa morajo večkrat čez dan spati, zelo različne imajo te pojavne oblike slabega spanca, ampak to bistveno vpliva na njihovo kvaliteto življenja in tudi na zdravljenje, a ne. Imajo tudi zelo dostikrat hude bolečine po telesu, ravno zato se pogosto to zamenjuje za fibromialgijo, ne. So pa od tega izčrpani, izžeti, na smrt utrujeni in sploh niti slučajno ne funkcionirajo. In če jih vprašaš, a ne, ti bojo rekli takole kot tale babica, a ne, kdaj sem se nazadnje naspala, predstavljaj si, Sicilija, 1912. Tukaj na tem mestu bi rada poudarila, da je ME/CFS nevrološka in kardiološka bolezen, saj prizadene živčevje ter ožilje in srce. Eden
od najbolj pogostih znakov je POC, to je posturalna ortostatska tahikardija. To je, ko vi vstanete, a ne, pa vam srce strašno hitro bije in zvrti se vam v glavi, mislite, da boste kar skupaj padli, a ne, temu se reče sinkopa, oziroma nekateri prav skupaj padajo, ne. Potem ortostatska intoleranca oziroma različne disavtonomije, in od tega imajo bolniki zelo pogosto tahikardije, se pravi hitro bitje srca, a ne. Visok utrip se tudi pojavlja, vrtoglavice, slabosti. Tukaj bi jaz danes dodala, tele kardiološke težave so zelo pogosto tudi vazospazmi, a ne. Se pravi, vaše arterije gredo v spazem, v krč in vam zbudite se sredi noči in v hipu imate občutek, ke da bi ne mogli dihati, da vas je zadušilo, srce vam hitro bije in slabo vam je in imate občutek, da se boste kar zadušili, a ne. Včasih koga boli pod lopatico, v čeljusti, a ne, ali pa v ramah, to je tudi en izmed znakov te bolezni, ali pa mikrovaskularna disfunkcija, da vam je kar naprej slabo, kar naprej imate občutek slona na prsih in kar naprej imate občutek, da ne dobite dovolj kisika, a ne. To je tudi ena od značilnosti, kardioloških značilnosti, ki morda tule gor niso napisane. Bolniki so pa vselej občutljivi vsaj na nekaj od teh zunanjih stimulusov, na primer svetloba, vonj, okus, otip, vse, a ne, hitro zaznavajo, hitro so občutljivi ali pa senzibilni, zelo dobra imajo čutila, nimajo slaba, zelo dobra, ampak so pretirana, a ne, in zato jih tudi motijo. Zelo pogosto imajo glavobole, migrene ali pa težave s prebavnim traktom, to so ene najpogostejših težav, kompletno prebavni trakt, a ne. Zato bi zanje lahko rekli to, kar piše na slajdu, namreč, da si kronično bolni ne izmišljujejo svoje bolezni, a ne, čeprav jim to kar naprej očitajo, ampak nasprotno, stalno se pretvarjajo, da so v redu. Morda bi tukaj rekla, a ne, tale občutljivost, ne, razlika je v tem, a ne, da tale hipersenzibilnost je navadno vzrok raztegnjenih vezivnih tkiv pri nas, a ne, in je genska, se pravi, mi smo ponavadi, ali pa vsaj 60% bolnikov po raziskavah Soče, je zelo je hipermobilnih, a ne, ima raztegnjena vezivna tkiva in s tem so tudi povezane boljše zaznave, ker so raztegnjena vezivna tkiva boljše zaznavajo, kar je sicer, kadar ste zdravi, zelo fino, a ne, ker veliko lažje ločite stvari kot povprečen človek, kadar ste pa bolni, a ne, takrat pa to ne pride tako zelo prav, ampak to ne pomeni, da naše živčevje reagira brez vzroka, niti slučajno ne. Reagira s hudo resnim razlogom, a ne, vseh teh soprisotnih bolezni, a ne, ki jih mi imamo, se pravi glavoboli, migrene, prebavni trakt in tako naprej. Mi imamo seveda tudi težave s termoregulacijo, kadar imate hude težave s termoregulacijo, je zelo pametno pomisliti tako na hormonske težave kot na težave z vezivnim tkivom, ker to sta dva najpogostejša vzroka, večinoma ljudi stalno zebe, sploh tiste, ki stalno jim je vroče, smo pa pri nas v našem društvu opazili veliko soprisotnost hormonskih bolezni, a ne. Tisti, ki pa jih stalno zebe, smo pa pri nas opazili večjo soprisotnost vezivno-tkivnih bolezni, tako da mogoče je potem majčkeno za raziskovati v tej smeri, če imate take probleme. Seveda pri mialgičnem encefalomielitisu imajo vsi bolniki kognitivne težave, torej težave z razmišljanjem, predvsem s kratkoročnim spominom, a ne, orientacijo, koncentracijo in podobno, ne, sploh takrat, kadar so v slabši fazi bolezni, a ne, ker ta bolezen gre tudi gor dol, a ne. Je pa, tako kot piše tukaj na slajdu, težko v današnji družbi živeti s kronično boleznijo, ki te ne pusti gibati. Večina ljudi namreč bolezen zamenjuje z lenobo, na žalost, a ne. Zdaj smo prišli pa do najznačilnejšega znaka, to pa je tako imenovani post-exertional malaise, to je poslabšanje stanja po naporu oziroma po gibanju. To je najbolj verjetno edina ali pa ena zelo redkih bolezni, kjer gibanje ne pomaga
ampak se bolezen dejansko poslabša, ne. Recimo v praksi vi boste en dan, ne vem, šli tamle ven nekaj pomagat, ne vem, na vrt zdajle, ko je pomlad, a ne. Takrat boste še kar v redu, prišli boste popolnoma utrujeni, domov gor v stanovanje, a ne. In potem boste 3 dni ležali, a ne, zato ker bo vse za vami prišlo, ker se vaše telo ne zmore nazaj nafilati z energijo, ampak potrebuje mnogo, mnogo več časa za to kot pri drugih ljudeh. Ker pri zdravih ljudeh se telo napolni nazaj z energijo ravno z gibanjem, a ne. Takrat pospeši delovanje mitohondrijev, tukaj pri nas pa očitno se mitohondriji ne nafilajo nazaj, ne napolnijo nazaj. Zato je, kot piše na slajdu, a ne, ena najtežjih stvari za razložiti je, ja, lahko se fizično prisilim narediti nekaj stvari, ampak z velikim naporom in dolgoročnimi posledicami, ki bi tako zelo močno prizadele moje telo, da tega dejansko ne morem varno storiti. Imam posledice, a ne. Zdaj bi pa o soprisotnih boleznih, ki smo jih mi opazili med našimi člani, med tistimi, ki so diagnosticirani ali s fibromialgijo ali predvsem ciljam na tiste, ki imajo mialgični encefalomielitis. Opazili smo disavtonomije, zelo pogost je pod, se pravi posturalna ortostatska tahikardija, izredno pogost je Ehlers-Danlosov sindrom. Ta Ehlers-Danlos niso samo zviti prsti, a veste, to je komplet celo telo, raztegnjeno. Tudi če en del telesa nimate, imate drug del raztegnjen, a ne, ker imate drugje raztegnjena vezivna tkiva, ker ta kolagen je tule pokvarjen, a ne, in ne proizvaja, telo ne proizvaja kolagena, kot je treba. Pri Marfanu gre za podobno problematiko, glede na to, da smo odkrili tudi koga z Marfanom šele v zrelih letih, je morda smiselno, če sumite na kaj takega, si iti pregledat, na genetiko, a ne. Našli smo tudi druge hipermobilne ali pa genske bolezni vezivnih tkiv, se pravi tip AKD-sil in druge, a ne. Potem imajo člani druge revmatske podcenjene in težje diagnosticirane vezivno-tkivne bolezni, kot so, evo, ravno zdaj se je spet potrdil en miozitis, dermatomiozitis pri enem od naših članov, a ne. Vaskulitis smo vmes že potrdili večkrat, Sjegrenov sindrom, lupus, antifosfolipidni sindrom je sploh pogost, a ne. In ostale, bom rekla, tudi skleroderma, ko gre v drugo smer, a ne, ko niso raztegnjena, ampak zategnjena vezivna tkiva. In tule imamo kar nekaj bolnikov z zelo hudimi, revmatskimi oziroma vezivno-tkivnimi podcenjenimi boleznimi. Niti ne pomislijo zdravniki nanje, zato če slučajno imate kakšne znake, je res fino, če se greste, vsaj prekontrolirat, če bi morda to bilo pri vas, lahko vzrok kronične utrujenosti, a ne. Potem je zelo pogosta mikrovaskularna disfunkcija oziroma endotelijska disfunkcija. O tem sem zelo veliko pisala, so tudi narejeni videi, zato zdaj ne bi, povzroča pa to težave na srcu, očeh, pljučih, ledvicah, migrene, kognitivne težave, vse, a ne, našteto, tudi, črevesne težave, a ne. Potem vazospazmi, prejle sem ravno govorila o njih, ker sem majčkeno prej na grupi to prebrala. Vazospazmi so krči arterij, ki zaprejo pot kisika, izgledajo pa kot neki, napad anksioznosti, bi rekla, ali pa panični napad, ampak ni, to je zelo resna bolezen, od katere lahko dobite infarkt in je zelo pametno, si to diagnosticirati, a ne. Vazospazme imaš lahko tudi, če imaš Raynaudov fenomen, a ne, ker Raynaudov fenomen je pravzaprav ista bolezen, kjer gredo, žile v spazem, samo v tem primeru pač, kapilare, a ne, namesto arterije. Tudi če imate migrenske avre, lahko na to pomislite, ker nekatere migrenske avre, čeprav še ne vejo točno vzroka, najbolj verjetno sprožajo vazospazmi, lahko so pa seveda spazmi tudi na požiralniku, ne, včasih, če se vam zaleti, pa ne morete jesti, ali pa piti ali pa včasih so tudi spazmi na požiralniku, pa jih zelo težko diagnosticirajo, ker te spazme morajo ujeti točno takrat, ko se dogajajo. Saj veste, spazem pa pride, pa gre, pa pride, pa gre, ta krč, ne, to je tako kot krč v mišicah, enako je v žilah.
Tako da imajo pa člani tudi gastroenterološke težave, kronična obstruktivna črevesna, ne, razdražljivost črevo, slabosti, metabolne motnje, ne, te so izredno slabo poznane. A veste, če na primer bi človeku en sam encim manjkal za neko stvar, večinsko pol človek umre, sploh ni druge opcije, ne. Pri nas pa ali so encimi ovirani pri svojem delovanju ali pa mogoče ne delujejo tako, kot je treba, in tega tudi zmeriti ne znajo. Znajo zmeriti samo tiste osnovne manke encimov, se pravi, če gledamo recimo histaminska intoleranca, laktozna intoleranca, ne, se pravi, to je manko encima za presnovo laktoze ali pa manko encima za presnovo sladkorja, se reče diabetes, a ne. Se pravi, veste, da te bolezni so zelo nevarne, vendar če imate vi, ne vem, manko encima za presnovo vitamina B, tega vam nihče ne bo raziskoval, če ne boste ravno imeli kakšne hude revmatske bolezni, pa vam bojo homocystein merili. Ampak to je samo ena od stvari. Teh stvari, ki pa vi recimo nimate dovolj encimov za presnovo, so pa lahko tudi okoljske, na okoljske toksine, a ne, ni treba, da je samo prehranske. Lahko vi ne presnavljate neke kemije, a ne, pa rečete, imate multipokemično senzibilnost, v resnici gre pa za metabolne težave in čeprav od tega vam, ne vem, zatečejo oči, grlo, dobite vneto, nos zatečen jezik, a ne, požiralnik, zatečen pljuča, čudna, kašljate, slabo vam je, a ne. Morda je to problem v manku encimov, a ne, ne veste, ampak fino pa je, da ste na to pozorni. No, to sem že omenila, a ne, zdajle že prej, alergije in intolerance, se pravi tudi celiakija recimo, ki je intoleranca na gluten, a ne, tule not spada. Bi pa rekla aktivacijo mastocitov še tule zraven, a ne, mastociti so prvi obrambni sistem, prastar, bom rekla, obrambni sistem telesa na toksine predvsem, pa tudi na bakterije pa ostalo, a ne. Tako da, če imate kaj takega, da imate kakšne spuščaje, tako dostikrat imajo ljudje spuščaje po telesu, a ne, kar na neki, pa rečejo, ne vem, kaj mi je, lahko je tudi aktivacija mastocitov, a ne. Multiplo kemično senzibilnost sem že omenila in manko encimov za presnovo različnih substanc, se pravi, ne le hrane, tudi okoljskih substanc in kemije, zato bi jaz rekla, ne jej ničesar, česar tvoja prababica ne bi prepoznala kot hrano, a ne. Jaz sem napisala tudi o inzulinski rezistenci en članek, ki je dostopen na naši spletni strani, pa tudi na grupi, ravno o tem, kako pomembno je jesti osnovne stvari, ker morate vedeti, da telo rabi hrano samo zato, ker sončno energijo zapakira v paketek, a ne, in to sončno energijo dostavi v vaše celice preko hrane. Mitohondriji to razgradijo, ta sonček, bom rekla po domače, skoči ven, a ne. To je zelo poenostavljeno povedano, seveda so ti procesi bolj komplicirani. O tem sem tudi naredila en video, tako da če vas to zanima, ta sonce rabite, a ne, bom rekla. To je zelo pomembno jesti tako hrano, kjer to sonce lahko ven pride iz te hrane, a ne, bom rekla, iz enega čokolina ne bo, a veste. Potem imajo naši člani hormonske težave, zelo pogosta je endometrioza, ne, to je huda, huda bolezen, povzroča hude bolečine, tudi policistični jajčniki pa druge hormonske težave so pri nas zelo pogoste. Pa seveda smo opazili, a ne, herpes virusne infekcije vseh tipov, se pravi Epstein-Barrov virus, citomegalo, zoster tudi, navaden simplex, a ne, ke dobite mehurčke na ustih, je zelo pogost. Pol pa imajo tudi druge, to prav se mi zdi en tip bolnikov bolj dobiva herpes virusne, drug tip pa raje potem, ne raje, ampak se večkrat pojavlja problem limske borelioze ali psiele, bartonele, vsaki virus in tako naprej. Seveda tudi po covidu, a ne, long covid, rečemo mu tudi, je tudi ME, a ne. Najdemo pa tudi postvakcinalna stanja z ljudmi, ki imajo ME težave, bom rekla, enostavno ne ravnajo
z vso resnostjo in to je zelo žalostno in zaskrbljujoče. Bi pa tule omenila še Aspergerjev sindrom. Ljudje, ki imajo Aspergerjev sindrom ali pa otroke, ki imajo Aspergerjev sindrom, imajo navadno to precej v družini in je velika možnost, da imajo raztegnjena vezivna tkiva. In vse te težave, ki so naštete, ni nujno, a ne, ampak je pa možno to po opažanjih našega društva. Seveda, mehanizem bolezni, a ne, mehanizem bolezni pravzaprav sploh ni poznan, a ne. Ves čas se je raziskovalo mitohondrije, to so taki energetski centri, to so taki celici centri, ki delajo energijo. Ker naša telesa se očitno niso sposobna nazaj napolniti z energijo in zato pa dejansko res skrbijo mitohondriji, a ne. Ampak ko smo mi veliko teh raziskav prebrali, sledili novim zadevam, a ne, nove raziskave veliko bolj kažejo na neko napako v transportu, se pravi v metabolnem sistemu kisika. V arterijah je dovolj kisika, ne, ampak nekako se zdi, kot da do mitohondrijev v celicah kisik ne pride tako, kot bi bilo treba. Kaj se zgodi vmes, ne vemo. Mogoče ne delajo ustrezno mitohondriji, mogoče je okvarjena celica, mogoče pa ne dela transportni sistem. Ne vemo, ne, tega ne vemo. Vemo pa, da moje življenje je večna bitka, jaz proti mojemu telesu, moje želje in strasti, moje sanje, proti temu, kaj v resnici zmorem, ker ljudje z ME smo resnično izžeti. Zdaj, če nadaljujem morda z mehanizmom, a ne, če primerjamo našo bolezen z okvaro na avtomobilu, a ne, naš avto ne gre nikamor, kaže znake okvare, ne premakne se, kot da ni enega bencina noter, nobenega. In do sedaj so sklepali, da je nekaj narobe s samim motorjem, se pravi z mitohondriji. Ampak če mi tako pripeljemo avto k mehaniku, avtomehanik najbrž ne sklepa, da je motor edina možnost, a ne, okvare. Najbrž išče še kje drugje. Na cevkah, ki peljejo do motorja, če kakšna cev pušča, če se je snela, če je z vžigom vse v redu in podobno. Pri ME so res ves čas mislili, da je težava samo v motorju, a ne, ne pa v ničemer drugem in mislim, da najbolj verjetno res mitohondriji ne delujejo, a ne, ampak najbolj verjetno zato, ker ne dobijo dovolj kisika, ne. To imate, kot sem že rekla, video o tej možnosti na YouTubu, na YouTube kanalu Društva bolnikov Zebra, in sicer prispevek o mitohondrijih. In če je temu res, a ne, da celica ne dobi dovolj kisika, a ne, se pravi, energetski center, mitohondrij ne more delati dovolj učinkovito. V tem primeru deluje samo na anaerobni osnovi ali pa celo umre. Tako bi se lahko pojasnila naša utrujenost, a ne. Če res kisik ne pride v celico v dovoljšni meri, ne dobi celica dovolj kisika, mitohondrij ne deluje. In temu rečemo, če je manko kisika v tkivih, hipoksija. O tem jaz dosti govorim, a ne, hipoksija pomeni manko kisika v tkivih. To je pravzaprav že bilo večkrat dokazano pri bolnikih z ME, da imajo manko kisika v tkivih. Ampak to stanje se malo menjuje, veste, enkrat je malo boljše, drugič malo slabše, ne, in zato se mi sprašujemo, kaj bi se lahko zgodilo, zakaj ne pride dovolj kisika v celico, a ne. Zdaj mi tudi beremo veliko te nove raziskave in ogromno raziskav navajajo endotelijsko disfunkcijo kot možen vzrok ME, CFS in long covida in seveda posledično res pride do hipoksije, do manka kisika v celicah in tkivih, a ne. Ta endotelijska disfunkcija je pravzaprav bila v marsikaterih raziskavah dokazana, zakaj tega širše ne uporabljajo, pa ne vem, a ne. Tule je pa ena slika, jaz potem, ko sem zamenjala posteljnino, dejansko vsako malo gibanje nam je v hud napor. Zdaj ta endotelijska disfunkcija, ne, če bi morda še kaj o njej povedali, v telesu je več kot 100.000 kilometrov najtanjših žil, a ne, te kapilare so tanke kot last. Tale slikca, a ne, tukaj niso kapilare, veste, tukaj so arteriole, to so že večje žilice, a ne.
Te kapilare grejo res čisto vsak najmanjši delček našega telesa in čisto povsod pridejo, a ne. In sicer izmenjujejo snovi s tkivi, se pravi, porinejo kisik naprej, poskrbijo, da gre iz kapilare v tkiva hrana, voda, tudi obrambna telesca prenašajo, a ne, da pridejo levkociti in tako naprej. One tudi skrbijo, da se potem vse odpelje ven iz telesa, a ne, vse tisto, kar tja ne spada, sečnina, ogljikov dioksid, da gre ven. Tako da v bistvu imajo zelo pomembno vlogo, ampak zdravnike so poučili, da to ni nič, ker če ena v bistvu kapilara umre, da to ni nič hudega, a ne. Mogoče bi vmes še povedala, da stene kapilar, a ne, so zgrajene iz endotelijskih celic. Temu se reče endotelijski sloj, a ne. Stene večjih žil imajo pa ravno tako endotelijsko plast, a ne. In če je ta endotelij, se pravi ta zunanja plast kapilar oziroma stena, a ne, bi rekla, kapilar okvarjena, potem izmenjava snovi ne deluje. Niti kisik, niti hrana, niti voda, niti ne odpelje stvari, ki bi jih morali odpeljati, nič ne deluje tako, kot je treba, ne, če pride do te endotelijske disfunkcije. Zdaj, morda tele, kako to res izgleda, ne. Zdaj, te kapilare vam ne morejo nikjer drugje preveriti, a ne, kot samo na kapilaroskopiji no, skozi noht. Ne morejo vam pa tega pregledati recimo na srcu, v živo, ali pa na pljučih, ali pa kjerkoli v možganih, ker take mašine naprave še ni. Tulele ta zgornja slika, Nail-bed capillaroscopy, je v bistvu, levo je kapilare zdravega človeka in desno se vidijo okvare pri bolniku z ME/CFS, a ne. In spodaj je ravno tako, a ne, CD napram AB, ne. Tako da v bistvu se vidi, da so kapilare razširjene, manj jih je, zamašene so, a ne, ali pa so vidne krvavitve med kapilarami, ker pokajo, in zato imamo te težave. V bistvu je vse to dokazano, ampak ni dokazano, a veste, tudi če imate vi Raynaudov fenomen, pa imate tole dokazano, dokler nimate velikih težav ne samo na ožilju, ampak na srcu, na pljučih, na možganih, na očeh, vam tega sploh ne bodo odkrili, a ne. Morate imeti že zelo hude težave in velike poškodbe, da se s tem oni ukvarjajo. To ni diagnostični kriterij, mislim pa, da bi lahko bil, a ne, ampak zaenkrat še ni, nas pa veseli, da znanost v tem kontekstu napreduje. Zdaj, a je to možno, a ne, zdaj jaz vam pripovedujem o novih spoznanjih, ne o nečem, kar je že v klinični praksi, a ne. Tudi ali je možno, da se je pri nas zgodilo, kar sem jaz prej govorila, naštevala, sploh ob dejstvu, da ima mnogo bolnikov genske predispozicije za take žilne zadeve. Mi v resnici prav za 100% ne vemo, ne. Želimo pa si, da bi znanost to še bolj raziskala in še bolj potrdila, ne. In v kolikor je res, da imamo mogoče hipoksijo, manko kisika v tkivih, bi s tem pojasnili čisto vse naše simptome, a ne. To, kar sem prej naštevala, se s hipoksijo pojasni, ker hipoksija to povzroča. In kaj zdaj povzroča hipoksijo, a ne, enih 40 različnih bolezni, a ne. Te so navadno redke, slabo prepoznane in bi bilo tudi te bolezni dobro raziskati, a ne. Zdaj, zakaj bi bil ta endotelij okvarjen, ne vemo, a ne, se pa sprašujemo. Vemo pa, da imamo številne intolerance, se pravi, manko encimov za razgradnjo snovi, in vemo, da intolerance povzročajo velika vnetja v kapilarah, a ne. Mnogi imamo tudi vezivno-tkivne bolezni, ki vse to že same po sebi povzročajo, največkrat so nediagnosticirane, a ne, je pa veliko več možnih vzrokov za tovrstno problematiko, a ne, endotelijske disfunkcije pa hipoksije, zato si mi želimo več raziskovanja znanosti v vsej smeri, kajti mi se počutimo tako, kot piše na slajdu, namreč, kot da imamo gripo 20 let, 365 dni na leto, no, takšna je kvaliteta življenja, če imaš kronično bolezen, a ne. Kakšne so pa potem težave bolnikov? Spet po izkušnjah našega društva, to nepoznavanje naše bolezni pa pripisovanje vsega izgorelosti velikokrat vodi v napačno, več ali manj
psihiatrično obravnavo naše bolezni, kar se nam sploh ne zdi primerno, a ne. Nepoznavanje naše bolezni enako širom po svetu ni nikjer boljše, a ne. V klinični praksi so uveljavljene stare hipoteze ter načini zdravljenja, ki v praksi pogosto ne pomagajo, ampak se obratno mnogim zaradi nezdravljenja ali pa neustreznega zdravljenja stanje permanentno, ampak v majhnih pa neprestanih korakih poslabšuje. Zato si zelo želimo, da bi našli mehanizem bolezni in ga primerno obravnavali. Mi smo zelo zaskrbljeni glede diagnostike, zato ker smo v društvu naleteli na zelo veliko primerov zelo resnih bolezni, ki so jih napačno diagnosticirali ali pa niso želeli napotiti bolnika na diagnostiko zaradi ugotovljene fibromialgije, pa naj si so s tem mislili fibromialgijo, mialgični encefalomielitis ali pa izgorelost. Oziroma šele naknadno, veliko kasneje so to diagnosticirali, te bolezni diagnosticirali, ker saj ravno tako povzročajo hipoksijo. Torej, mi smo pri bolnikih našli od vaskulitisa, lupusa, Parkinsonovo bolezen, angino pectoris, CADASIL, Marfanov sindrom, Ehlers-Danlosov sindrom, genske mutacije, večinoma vezivno-tkivne in žilne vrste, vazospazme, antifosfolipidni sindrom, postvakcinalna stanja, spalno apnejo, hormonske bolezni, ne samo Addisonova, endometriozo, policistične jajčnike in še tako naprej. To nas zelo skrbi, da so ljudje narobe diagnosticirani. Mi pa opažamo tudi, da zadnje čase pa kar diagnosticirajo depresijo ali pa anksioznost, občasno jo označijo za fibromialgijo ali pa ME/CFS ali pa za izgorelost in to se nam ne zdi prav. Zdaj, kaj pa potem pri bolnikih, zdravstvenih sistemih zaradi ne dovolj dobrega poznavanja bolezni ter nepoznanega mehanizma bolezni ne jemlje dovolj resno, ne omogoča niti počitka, niti zdravljenja, zadnje čase opažamo, da bolnikom celo rečejo, da je bolniška kontraindicirana s fibromialgijo, kar nekaj odločb je prišlo s tem napisanim, kar nas zelo skrbi. In posledično se bolnikom stanje slabša, kljub bolečinam, izžetosti in slabšanju bolezni morajo kar naprej dokazovati, da so res bolni. In to ljudem, ki bi jim morali pomagati, In ker jim je zdravstveni sistem obrnil hrbet in pogosto hrbet obrne tudi družba, nekaterim pa tudi družina. Nekateri posledično postanejo socialni problem, nekateri izgubijo službo ali pa sami dajo odpoved, ker ne zmorejo več te borbe s sistemom. Zdaj, tule bi rekla, da je to, kar piše na slajdu, kar res, da ko zmanjka medicinskega znanja, se pomanjkanje informacij o tvoji bolezni obravnava kot dokaz, da je vse v tvoji glavi. Zdaj, zdravljenje pri nas diagnozo postavi nevrolog, genetik ali infektolog, lahko bi jo tudi revmatolog ali kardiolog, ampak diagnozo zelo neradi postavijo. Zdravljenje je zaenkrat zgolj simptomatsko oziroma s počitkom, vitamini, antioksidanti ter aminokislinami. Pri nas posebnega zdravljenja niti zdravnika za to bolezen ni, bolezen enačijo z izgorelostjo in fibromialgijo. Medikamentozno zdravljenje je usmerjeno na posamezne organe, se pravi, tam, kjer te kaj boli, posamezen specialist, se pravi, če je kaj na srcu, kardiolog, na pljučih pulmolog in tako naprej. Ali pa je zdravljenje usmerjeno na spanje, da boljše spimo, ali pa na lajšanje bolečin. Zelo pogosto pa te napotijo pri nas kar k psihiatru, čeprav bolezen ni psihična. Značilna je tudi večja utrujenost, zato po naporu, kar nasprotuje stopnjevani vadbi, se pravi, menimo, da to ni primerno stopnjevana vadba. Pomembno je pa bolnika podpreti in mu omogočiti okrevanje ob odsotnosti stresa in prisotnosti seveda zdravega načina življenja. Pri nas so bolniki upravičeni do fizioterapij, kadar imajo dovolj velike bolečine, V društvih pa raziskujemo tudi druge možnosti, ob tem, da predpostavljamo, da gre ponekod tudi za encimske manke, pa alergije in intolerance, bi svetovali te vrste zdravljenja oziroma podporno alopatsko in alternativno zdravljenje, In v kolikor
pri kom bolezen dejansko izvira iz hipoksije, se nam zdi smiselno iskati vzrok bolezni v eni od bolezni, ki to hipoksijo tudi povzročajo, se pravi vaskulitis, polimiozitis, skleroderma, APS, EDS, Marfan in tako naprej. Po naših izkušnjah bolezen brez ustreznega zdravljenja progresira oziroma v najboljšem primeru se jo drži v dosedanjih okvirih oziroma malo gre gor dol, a ne. Ampak brez zdravljenja ni prav to najboljša izbira, a ne. Zdravnika za našo bolezen, kadar se ti poslabša stanje, pa ni, a ne. Se pravi, to sem pa že povedala, da se zdravijo soprisotne bolezni. Mi si zelo želimo, da bi znanost našla ali pa potrdila mehanizem bolezni, in bi bolnike zdravili usmerjeno, se pravi glede na vzrok, ne pa zgolj simptomatsko, saj bi v tem primeru bilo zdravljenje veliko učinkovitejše in kratkotrajnejše, bolezen pa ne progresira, tudi si želimo, da bi dosti zgodaj nas začeli zdraviti, a ne, ne da hodimo od Poncija do Pilata. No, tako, zdaj sem že zelo pri koncu, a ne. Mi se zato, da bi čim več na tem področju naredili, povezujemo tako z Evropsko organizacijo za MECFS-MEO kot tudi z balkanskimi društvi, a ne, in bi se res ob tej priliki zahvalila srbskemu in hrvaškemu društvu za uspešno sodelovanje na področju Balkana v imenu našega slovenskega društva bolnikov Zebra, ker se nam zdi sodelovanje zelo pomembno.